današnjem krajšem pogovoru bomo predstavili doktorat Gašpera Ojcla, ki je pred časom doktoriral na oddelku za zgodovino s temo povezano z železarstvom v srednjem veku. Več seveda o vsebini sami, kaj so glavni ugotovitve, bo povedal kandidat, oziroma zdaj več ne kandidat, zdaj pravzaprav že doktor, ne? Sam. Ukvarjal se je seveda z različnimi vidiki železarstva, od lokacijskega do družbenih vplivov in kot rečeno, več o tem bo povedal sam. Ja, glavna raziskovalna tematika so bile družbene in gospodarske posledice železarjenja na Slovenskem v poznem srednjem veku. Kot geografski okvir smo si zastavili območje nekdanjih dežel Kranjske in Koroške. Za časovni okvir pa predvsem pozni srednji vek, vključena pa sta bila tudi zgodnji in visoki srednji vek. Raziskovalno delo pa je samo od sebe vodilo tudi k vključitvi 16. stoletja, ko se precej poveča količina ohranjenih virov. Hkrati pa se nadaljujejo oziroma stopnjujejo procesi, ki so se začeli že v poznem srednjem veku. Na obravnavanem območju se je v poznem srednjem veku vzpostavilo več železarskih središč. Največje in najstarejše na severnem Koroškem, na območju Hitenberga, že v 13. stoletju, v 14. stoletju v Zgornji Labotski dolini pod Valdenštajnom, v Selški dolini in Kanalski dolini, proti koncu 14. stoletja pa tudi v Zgornjesavski dolini, na območju Jesenic in v današnji Beli peči, ter v ob dolini potoka Krems na Koroškem. V 15. stoletju so se manjša železarska središča vzpostavila v Lipniški dolini, sredi 15. stoletja pa je nekaj desetletij dokaj obsežna proizvodnja železa dokumentirana tudi na območju Turjaškega gospodstva, verjetno v okolici Rašice. Med posestniki železarskih obratov so vsaj v večjih železarskih središčih bili predvsem železarski mojstri, izven teh središč pa so pomembnejšo vlogo imeli tudi meščani ter tudi nekateri pripadniki plemstva. Za prehod železarjenja v profesionalno gospodarsko panogo je bila ključnega pomena uporaba vodne sile za pogon železarskih obratov. Po Evropi se je uporaba vodne sile v železarstvu začela širiti v 13. stoletju, na Koroškem, na območju Hitenberga, verjetno sredi 13. stoletja, na Kranjskem in v Kanalski dolini pa so uporabo vodne sile sredi 14. stoletja prenesli severnoitalijanski železarski mojstri. V virih je uporaba vodne sile dokumentirana ob koncu 14. stoletja na reki Savi pri Jesenicah in na reki Zilici pri Trbižu. Drug pomemben tehnološki napredek se je v obravnavanem obdobju zgodil z upeljavo indirektnega procesa taljenja železove rude v plavžih oziroma visokih taljilnih pečeh, s katerim se je zopet omogočila večja proizvodnja železa. Na obravnavanem območju se je upeljava plavžev zgodila nekako v obdobju med letoma 1537 in 1541 in to v obeh deželah. Na Kranjsko so novo tehnologijo v tem primeru prinesli iz Lombardije, medtem ko naj bi na Koroško jo iz zahodno-nemškega prostora. Vloga zemljiških gospodstv za razvoj železarstva je bila zelo različna. Na koroških posestih je pomembno vlogo imela Salzburška nadškofija, podobno v Selški dolini tudi Frajzniška škofija. Še posebej pa velja izpostaviti zelo dejavno vlogo ortenburškega grofa Friderika III., ki je za izdajo rudarskega reda leta 1381 postavil pogoje za razvoj intenzivnega železarjenja na območju Jesenic. Precej drugačna pa je bila vloga Brixenske škofije, ki je kljub vsem naravnim pogojem za razvoj železarjenja na Pokljuki, Jelovici in v Karavankah imela precej manj dejavno vlogo v razvoju te panoge. Razvoj intenzivnega železarjenja je vplival tudi na oblikovanje
posebne družbene skupine rudarskih in železarskih delavcev, ki so imeli zaradi svojih tehničnih znanj v poznosrednjeveški družbi privilegiran položaj. Predvsem velja izpostaviti osebno svobodo, zaradi katere so bili tudi bolj nagnjeni k migracijam, te pa so spodbujevale širjenje tehnoloških novosti in pravnih norm. V večjih železarskih središčih so se oblikovale posebne železarske skupnosti, ki so imele upravno in sodno avtonomijo. Na čelu teh skupnosti je bil rudarski sodnik, podrejenost sodniku pa je bil eden od glavnih pogojev za pripadnost tej skupnosti. Sodnika so vsaj po ortoburškem rudarskem redu volili železarski mojstri, to so bili tehnični specialisti in delovodje, obenem pa tudi večinski posestniki železarskih obratov oziroma njihovih deležev. S posestjo železarskega obrata je bila povezana tudi posest v rudniku oziroma rudarski jami. Za posestno strukturo v železarskih središčih pa je bil značilen tako imenovani sistem družbeništva, saj so bili deleži razdeljeni med več oseb. V 15. in 16. stoletju pa so se ti deleži še naprej drobili. Železarskim mojstrom so bili podrejeni delavci v železarskih obratih in v rudnikih. V primerjavi z njimi so bili mojstri v tako materialnem kot pravnem pogledu v precej boljšem položaju. Najštevilčnejši del skupnosti so tvorili pomožni delavci, ki so delovali v tovorjenju, oglarjenju in drvarjenju, večinoma pa so izhajali iz preseška okoliškega agrarnega prebivalstva. Iz okoliškega agrarnega prebivalstva pa je verjetno izhajalo tudi nekaj železarskih mojstrov. Pravice in odnose v železarskih skupnostih, območja rudarskih sodišč ter jurisdikcijo rudarskih sodnikov so določali privilegiji in rudarski redi, ki so jih izdajali zemljiški gospodje, v 16. stoletju pa deželni knez. Tu velja izpostaviti ortenburški oziroma jeseniški rudarski red, ki ga je avgusta 1381 izdal Friderik III. Ortenburški za območje nahajališč železove rude nad Jesenicami. Ta rudarski red je najstarejši rudarski red za rudnike železa v vzhodnji Evropi in tudi eden najstarejših v Evropi. Posebno vlogo ima tudi zaradi svoje vsebine in obsega, saj je v primerjavi z drugimi sočasnimi redi v vzhodnih Alpah precej obsežnejši. Obenem pa vključuje tudi precej kazenskih vprašanj in precej manj pa je, v primerjavi z drugimi pa je precej manj členov namenjenih delu. Pri njegovi izdelavi so pomembno vlogo imeli mojstri, ki imajo po členih v redu precej veliko pravic. Vzore za nastanek rudarskega reda pa velja iskati na dokaj obsežnem območju, sprva na območju Beljaševega gospostva severno od Karavank, na zgornjem Štajerskem in verjetno tudi v južno-nemškem prostoru. Razvoj intenzivnega železarjenja je imel pomembno vlogo tudi za izboljšanje gospodarskega položaja v bližnji soseščini središč in tudi v celotnih deželah. Razvito železarstvo je imelo pomembno vlogo tudi za skupne dohodke zemljiških gospostov, še posebej manjših, primer takšno, kot je bilo Belopeško. Manjši delež dohodkov je predstavljalo v Radovljiškem gospostvu, še manjšega pa v Škofjeloškem gospostvu. Poleg teh neposrednih vplival pa je razvito železarstvo imelo tudi posreden vpliv na boljši gospodarski položaj, saj je prinašalo del prihodkov od mitnic in tudi omogočalo zaslužek okoliškemu agrarnemu prebivalstvu. Velika večina pridobljenega železa je bila izvoženega, sprva v severno-jadranska pristanišča in Furlanijo, ki so imela vlogo prehodnih tržišč, saj je velik del železa bil potem transportiran v severno-italijanske in južno-italijanske dežele ter v mesta in na otoke na vzhodnji obali Jadrana. Železo so večinoma izvažali v obliki polizdelkov, največ v obliki palic, ki so jih zvezali v snope. Takšen snop upodablja grb trga Althofen.
Del pridobljenega železa so že znotraj dežel predelali v končne izdelke, med katerimi je bilo največ stavbnih elementov, kot so žeblji, različnega orodja ter tudi potkov. Leta 1581 je delež končnih izdelkov v izvozu predstavljal približno tretjino. O pomenu železarstva za gospodarstvo pa je povednih tudi nekaj kvantitativnih podatkov. Sredi 15. stoletja je železo iz Koroške in Kranjske predstavljalo približno 7% vsega blaga, s katerimi so trgovali na reki. Železni izdelki iz Gorenjske so leta 1536 predstavljali nekaj več kot polovico denarnih prihodkov mitnice na območju današnjega mosta na Soči. Za konec lahko nekaj besed namenimo še poslovanju železarskih obratov. Posestniki obratov so se soočali s precejšnjimi težavami, saj so morali poskrbeti za številne stroške. Največji delež so predstavljali izdatki za nabavo surovin, predvsem oglja. Določen delež je šel tudi za mezde delavcev, razmeroma majhne pa so bile dajatve za železarske obrate. Čeprav so se ti glede na posamezne območje tudi precej razlikovali. Zelo variabilni pa so bili tudi dobički, ki so bili odvisni od podnebnih razmer in popraševanja. Na to pa je vplivalo splošno vojaško politično dogajanje, gospodarske razmere in tudi epidemije.